Živijo, dragi moji, in lepo dobrodošli v novi video osebini. Ponovno bo z vami Krisi, tokrat z ponovno enim takim tedenskim učenjem, ker vem, da imate radi ta video učenja in ker vem, da ta teden prihaja prav poseben teden, teden luninega mlaja, bi vam rada malce povedala, kaj je tisto v tem tednu, na kaj se pripraviti, pa kaj je tisto, kar lahko energijsko vi odnesete od tega, zaradi tega, da boste čim bolj uspešno vstopili v mesec september. Definitivno zelo ustrajno trka ta mesec na vrata in jaz bi rekla, da kakorkoli že zdaj gledam stvari, se mi res zdi, da se energijsko še zelo odloča, kje bomo in na kateri točki bomo jeseni in da se to zdaj odloča. Ne? In torej v sredo 19.8. imamo Lunin Live. Številka 19 je ena taka zanimiva sama po sebi, je zelo, kako bi vam rekla, karmično razpršena številka zaradi tega, ker enka predstavlja začetek, devetka predstavlja konec, zato pravijo, da v bistvu vse, kar zapakiraš pod številko 19, bo definitivno šlo v močne, hitre kombinacije, bo planilo hiter, bo planilo daleč in bo planilo zelo uspešno. Ne? In ravno tokrat na ključe, ne na ključe, kakorkoli že, a ne, na ključe, a ne, pada lunin mlaj na številko 19, pomen na ta lunin cikel luninega mlaja, kjer luna pričenja z novimi energijami. Takrat je zelo dober se osredotočati na tisto, kaj boš začel na novo. To pomeni, da ti dejansko lunin mlaj, pa še torej kombinacija številke 19, da novo možnost začetkov. To pomeni, da lahko od tistega trenutka dalje pričneš znova s čimerkoli že želiš. Ne? Jaz bi se na vašem mestu ta teden definitivno osredotočala mečkan v ta razmisla, kam zdaj jaz grem, kam grem jaz to jesen, vse, kar se je letos dogajalo, vemo, da se je zelo intenzivno dogajalo, ne? Kaj je to pomeni za me in kako jaz lahko to definitivno uporabim za dobro, za mene. Ne? Zdaj pa bi vam rada nekaj drugega spregovorila. Dejansko energijsko gledano, torej bo lunin mlaj dal to možnost. Ne? Ampak rada bi vam pa spregovorila o enem informacijskem polju, ki se ga včasih ljudi ne zavedajo, niti kaj prinaša. Okay? Mi vsi imamo auro, mi vsi smo bitja, ki imamo svoje izkušnje, imamo dušne zapise, imamo nek življenjski namen in tako naprej. Potem pa pridemo seveda v inkarnacijo in dobimo nove zapise, katere in ponavadi, kar najraš rečemo, vzorci. Ne? Kup enih zapisov imamo, to pomeni, imaš zapis svojega potencijala, imaš zapis svojega življenjskega namena, priješ na zemljo, vse skaj pozabiš, a ne? In potem dobiš nove zapise, zapise svojih staršev, zapise okolice, zapise pričakovanj, zapise svoje osebnosti in tako naprej. Skratka, vsi ti zapisi se vedno nekako shranjujejo tudi v naši auri, komunicirajo z nami. Predstavljate, imate svoje informacijsko polje in te informacije ves čas komunicirajo z vami. To, untri, ta izkušnja, ta lekcija, tukaj lahko to narediš in tako naprej. Ampak tukaj so seveda tudi pozitivne informacije, kaj je tvoj potencial, kaj nekaj lepega novega se ti lahko zgodi, kaj so tvoje želje in sanjeno se zadnje in tako naprej. Ne? Ugotovila sem pa eno stvar. Mi kot bitja se ves čas spreminjamo. To pomeni, da dejansko, tudi če si karakterno danes ista oseba, jutri mogoče boš karakterna ista oseba, ampak si en dan starejši. To pomeni, se ti je že spremenil telo, se ti je že spremenil nekaj na celični ravni. Razumete, mi smo dejansko v tem polju sprememb ves čas prisotnja, ne? In ves čas nekaj spreminja, ves čas nekaj okrog tebe spreminja, tudi če si ti nekak malo bolj statičen, se ljudje okrog tebe spreminjajo, spreminjajo svoje zahteve in tako naprej. In to so vse informacije, ki jih imamo torej mi v svojem informacijskem polju, v svojem energijskem polju. Ne? Ves čas imamo informacijo, kaj zdaj moj otrok, kaj zdaj moj pes, kaj zdaj moj mož, kaj, razumete, ne? Kaj je to, kaj se je to spremenilo, zakaj se je zemlja tako spremenila, zakaj se je kolektiva tako spremenila. Ves čas smo v nekem polju sprememb. Ne? In zdaj vse te stvari komunicirajo z nami. Ne? In vsako obdobje ima neko svojo energijo, vpliva na te, zaradi tega rasteš ali pa nekateri zaradi tega ne rastejo, sem taki podavad, ne poslušajo takih videosebin in tako naprej. Zdaj pa, kaj se zgodi?
V nekem obdobju so neke informacije in neke izkušnje zelo aktivne in te spravijo čez tvoj proces, rasti, vzorcev, potencijala in tako naprej. Potem pa vsakič nastopajo nova obdobja, tudi narava ni ves čas ista. Tudi če je, recimo imaš 3 mesece jeseni, bo oktober drugačen kot september, razumeš, bo nekak unikaten in potem preden gre v zimo vse skupaj, novembra se že narava spreminja. No, mi smo tudi naravna bitja in mi se tudi tako spreminjamo. Ne? Pri nas je pa težava rata, ko se ljudje dejansko na te spremembe v energijskem polju ne prilagajajo. To pomeni, da se odzuni nekaj zgodi, nekdo ali pa nekdo, ki ga imaš rad, je začel nekaj spreminjati. Okay? To pomeni, tvoje okoliščine so se začele spreminjati, ti pa v svojem energijskem polju začneš zavračati te spremembe zaradi tega, ker hočeš, da so še vedno stare informacije prisotne. In tukaj pride, glede na to, da vse skupaj frekvenčno gledano eno veliko premikanje vse te naše inkarnacije in ta naš planet Zemlja, pride do zelo hudega nasprotovanja. In takrat v bistvu začnejo te energije močno pritiskati na tvoje vzorce, začnejo ful močno sprožati odzuni spremembe zaradi tega, da bi se ti energijsko prilagodil in premaknil v toku s spremembami. Razumeš? Ne moreš pač laufati kontra vetru, ne, razen če nočeš biti kol utrujen. In kar bi vam jaz rada za to obdobje povedala je, da sem videla ogromen ljudi, ki imajo toliko enega potencijala, ampak ko pogledam njihove aure, vidim, da je noter čist preveč starih informacij, čist preveč starih informacij, starih vzorcev pa tako naprej. In potem dejansko hočejo tiste nove informacije, prilagojene informacije, kolektiva se spremeni, razumeš, kot un krt. Razumeš, prijedna površje nikakor ne gre. In takrat duša rata v svoji energiji zelo odločna in reče, to bo treba spremeniti, okay, to bo treba narediti drugač, okay, in takrat se začnejo lekcije in to pa potem ni prijetno, ko te enkrat začne duša treskati po glavi pa tako naprej. Ogromno ljudi se ne zaveda, da je treba iz naših energijskih pol predvsem, ko si želiš nove stvari, ko želiš, da nekaj dela zate, ko želiš, da se nekaj prilagodi, se moraš prilagodi tudi ti. In dejansko ti, recimo, če imaš svojo hišo in želiš v to hišo prinesti nove stvari, pa ni prostora, kam boš dal te stvari. Se jih kako namečeš noter, ampak ne boš mogel hodati vmes, veliko bo te krame in to vse skupaj ne bo prijetno. Ne? Torej je treba najprej odnesti ven stare stvari, a razumeš? Ne? In zdaj bi rada dejansko s to primerjavo nekako prišla do zaključka, da prihajamo v obdobje, kjer je potrebno iz energijskih vaših pol prečistati stare stvari. Ne rabite se to osredotočati manifestacija, priklič želja, teda. Dajmo za začetek narediti samo eno zelo, zelo, zelo veliko energijsko čiščenje. To prinaša ta teden. Ne? To pomeni, to možnosti daje lunin mlaj. To pomeni, kaj je tisto, kar je treba prečistiti. Kaj je v mojem informacijskem polju, kaj imam jaz nove cilje, nove stvari hočem narediti, pa me skozi zaustavlja. To boste videli tako, da skozi, ko hočete narediti neko novo stvar, imate nek nov cilj, se zdi, da se je nekaj zarotil proti vas dejansko, gre vse vam kontra. Pa ljudi rečejo, ni mi namenjeno. Ja, ne gre se za to, če ne je bilo namenjeno, zakaj bi potem sploh dobila idejo, se nima vesolja, toliko črnega smisla za pomor, razumeš? To pomeni, da prihaja do neke blokade, to pomeni nov cilj, nova želja, ampak ti imaš tukaj prisotne stare zapise, težke zapise, razumeš? In dokler ti ne boš rekel, jaz tebe ne potrebujem več, umakan se mi ven iz energijskega polja, te novi zapisi, ker pa so novejši, razumeš, ne bo mogel pridati pač do svojega potencijala. Če je bila podzavest, razumeš, če je bilo tvoje energijsko polje toliko dolga leta navajeno na stare energije, pa pridejo nove energije. Koga misliš, da bojo poslušali? Tega, ki je že vsa ta leta prisoten, a nekega novega tam, razumeš, je prišel nekaj, tam mališ krat, reče, živo je, jaz pa zdaj to bi, kdo si sploh ti, trc, adio, a ne, a razumeš, ne? Dejte se temu posvetiti, vem, da ogromno ljudi noče tega delati, noče pucati vzorcev, noče pucati starih energij in dobesedno noče požigati starih mostov zaradi tega, ker je zato treba opraviti delo.
Ljudje mi to dostikrat rečejo. Ja, pa kaj se bom s starimi energijami ukvarjala? Vse so že mimo. Mimo so samo v času. Mimo so samo v času. To pomeni, da so se, ne vem, zgodile te stvari par let nazaj, ampak v energijskem polju se obnašajo aktivno, enako, če ne še močneje, zaradi tega, ker so toliko dolg te energije prisotne v tvojem energijskem polju. Še vedno komunicirajo s tabo, še vedno so tam samo, da so se zasidrale v globoke podzavestne svetove, iz katerih kreirajo tvoje okoliščine, tvoje odnose in ves tvoj potencial. In zdaj tvoja odgovornost dejansko je, da to prečistaš ven. In ogromno ljudi zdaj videvam s takimi aurami, da resnično to imajo v svojih energijah. In res nam vas hotla spodbuditi temu, da dejte to pucat. Luni bila je idealna priložnost, da se resetiraš, da začneš na novo. Seveda ti pri tem lahko vedno pomagam tudi jaz v sredo 19.8. Torej na zelo močno numerološko kodo, torej smo ugotovili in na Luni bila bom imela na spletu meditacijo požiganja dejansko mostov z nadangelom Natanielom, ki je močan ognjeni angel požiganja starih energij. O njemu sem že spregovorila, lahko si med sebinami najdeš z naslovom Kdo je nadangel Nataniel, pa si poslušaš, ker je resnično izjemen angel. Tako da res se veselim te meditacije. Pridruž se mi, preveri na naši spletni strani. Za vse one, ki pa res čutiš, da rabite večje čiščenje, bom pa jeseni imela dve taki priložnosti. Ena je tečaj razrešovanja podzavestnih vzorcev in ta druga je čustvena angelska šola, je pa še poglobljena, malo še vključuje znanje o žalovanju in tako naprej. Preveri si vse te krasne osebine, imam ogromen izkušen, sama sem to predvsem dala čez, vem kaj to pomeni, vem kaj pomeni čistiti te stare negativne energije in definitivno želim pomagati tudi tebi. Torej vse informacije imaš na www.potovanjeduse.si. Se te zelo veselim in čudovit teden luninga maja ti želim. Čau!